Verjetno ste že veliko krat slišali, kako pomembne so pneumatike za varno vožnjo. Morda pa ne veste, da se avtomobil dotika cestišča samo s parimi kvadratnimi centimetri. To je toliko kot 4 otroške noge. Zato jim morate posvetiti posebno pozornost. Če pogledate primerjavo, takoj vidite, da je tale neustrezna, ker je profil že čisto poravnan z indikatorjem. Čeprav zakon pravi, da mora biti na letni pneumatiki najmanj 1,6 mm profila, kot je tule. No, to je veliko premalo. Tale pa je nova in se vidi, da ima še zelo globok profil. Res je tudi to, kar pravijo nekateri, da se z malo profila ustavi skoraj enako hitro, kot če ga je veliko. Na suhem to načeloma drži, ker guma dobro grabi podlago. Težave pa nastanejo, ko se razmere poslabšajo. Ne smemo pozabiti, da živimo v zmernem pasu, kjer se vreme stalno in hitro spreminja. Naredili smo primerjavo na spolski podlagi z neustreznimi in novimi pneumatikami. Tule zaviramo z novimi in se lepo ustavimo. Sedaj pa je slabimi. Ustavili smo se celo dolžino avtomobila kasneje, kar pomeni, da se v viro zaletimo s hitrostjo najmanj 25 km na uro. Še bolj očitna pa je razlika, ko se morate v viri izogibati. Najprej se peljemo z novimi pneumatikami. Vidite, avtomobil je lepo in varno vodljiv. S slabimi pa je nadzor zelo težak, avtomobil ni stabilen, pa še zavorna pot je daljša, kar je pa lahko že usodno. Pneumatikam posvečajte veliko pozornosti. Redno preverjajte tlak in jih zamenjajte, ko je to potrebno. Po mojem, najkasneje v 3 letih.